začneje, pomislimo naj, kakšen je jud. Kaj pije, kaj je, kaj dela. Čemu naj bi to naredili? Kaj želi početi s tem? Ne boš nič ne del in si želi narediti slikovnik. Kaj kako misliš? Sigurno ne nalaš. Koliko pogumna danes vidi? Ima vajne vedice ali doktorice? Mislim, da si želi, da se zapomnimo le strali, pa smisli. Misliš predsodke? Multikulturalni ali ali je učitelj sami in hoče oceniti le naše premišljevanja? Odkud ne bi videli, kaj želi slišati? Mislim, da je rasist. Kaj pa sploh vemo o ljudih? Ljudi so skopi. Žid smrdi. Ljudi so tako, ljudi so Ljudi Ljudi so so zaživi, kaj se kali. Žili so Ljudi so rodavega. Ljudi so finančni ministra. Ljudi so sami. Žid je žid. Jaz sem Pablin in sem nevesta. Jaz sem nekdo in iščem svoj klobuk. Jaz sem krčmar in rad delam kupčije. Jaz sem učitelj in lažem se. Jaz sem vojak, pišem se Pedro. Jaz sem pripovedovalka in rada nekaj povem. Jaz sem Andrej in jaz sem Jud. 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 Priznam, jaz nisem kriv. Vsi smo se pri tej reči motili. Takrat. Seveda sem verjel, kar so verjeli vsi. Takrat. On sam je verjel. Do konca. Da je židovski otrok, ki ga je naš učitelj rešil pred črnuhi na oni strani table. In nam se je zdelo imenitno, da ga je učitelj kako za svojega lastnega sina. Nihče ni mogel vedeti, da je Andrej res njegov sin, sin našega učitelja. Sem ga mar jaz pravil na kol? A nisem vedno dobro ravnal z njim, ko je bil moj kuhaček? Jaz ne morem kaj za to, da se je potem tako zgodilo. To je vse, kar čez leto dan lahko povem o tej stvari. Priznam, jaz nisem kriv. Zaročena. Ali je grba ta tvoj zaročenec? Ali pa je šepast, ker nikoli ne pleše s tabo? Ki imaš pa prstanček? Mi ga ne treba. Si devica. Ti imaš umazane oči. Kje je moj klobuk? Tukaj, gospod. Lep večer. Ampak soparen večer.
mislite, da je res, kaj govori ljudje? Pravijo, da ko bodo prišli čolugi, da bodo vsakoga, ki je ljud, pri priči pobrali. Privežejo ga v koli. Pravijo. In na to, da ostalijo dirnik. Nekaj se pripravlja. Kaj mislite s tem? Nevihte. Vendar ne vidim niti enega oblaka na nebu. Da to kar čutiš. Taka suha tihota. Taka gnila tihota. Na nevihto se pripravlja. Rekel sem 50 To je funtov. neca, Fabi. Rekel sem 50 funtov in konc. Zakaj pa hoče pravzaprav postati mizar? Postati mizar ni tako preprosta reč, če tega nimaš v krvi. Tam gledajte, klade, tam Kako bi klade, hotel klade. imel v krvi? Zakaj pa noče biti trgovec, na primer? Ali pa zakaj nekakve borzi? Kako pa se je znašel tisti kol tam? Ne vem, Tamle, o kolu govorim. nobenega kola ne vidim. Tukaj le, ali to kol ali ni kol? Zakaj pa ne bi bil kol? Včeraj ga še ni bilo. Strakove vidite. Čemu je ta kol? Nisem pijan, jaz vidim, kaj je to in vi vsi tudi vidite to. Rekel sem 50 funtov! Je to vaša posebna beseda? Ime mi je Brad. Prade, 50 funtov. Jaz se baram tam s tabo. A dobro veste, da je. Jaz sem učitelj in imam svoj skromni zaslužek. Ima premoženja kot kakšen mizarski mojster. Jaz nimam 50 funtov. Kaj povedal, da bom nimam nič. No pa nič. Prade, Rekel sem 50 funtov in konc! Čudili se bodo, ko bom povedal resnico. Prisilil jih bom te ljudi, da se bodo pogledali v zrcalo. In sama se bom zastavila. Prebija? 50 funtov za luk in šnops. Slišal sem. Preskrbel jih bom. Če človek tega nima v krvi, če spoznajo bodo svojo kri. Anoranci so dobri ljudje. Vendar, in to že zmil pravi. Če gre za denar, so taki kakor žid. Odkud pa vsi veste, kakšen je ljud? Učitelj, Odkud pravzaprav? učitelj, jaz prav nič nimam proti vašemu Andreju. A bi ga sicer vzel za kukačka. Pri vsaki priložnosti sem rekel, Andrej je izjema. Ne govoriva o tem. Prava pravcata izjema. Kdo je zastavil sem tako? Kam? Saj nisem zmerom pijan, kako ljudje menijo. Kaj vidim? Nekdo ga je zasadil sem od včeraj na danes. Take večne zlasti, kak je star. Kaj pa vem? V kakšen namen? In čemu ta vrl tam zraven? Ne vem. Nisem pijan, kaj vidim? Torej, 50 funtov hoče. Poskrbel jih bom. A pa kako? Že kako? Zemljo bom prodal. Koliko zemlje pa imaš? Zakaj? Zemljo zmerom kupujem. Če ni predraga. Se pravi, če ti res treba denarja. Ampak več kot 50 funtov. Ti ne morem dati. Seveda. Anoranci so prijazni ljudje, ampak če gre za denar, so kakor žid. Svet navaden dan na dom. Čuje se zvonenje zvonov. Glasno petje. V ozadju procesija.
Procesija je dolga, počasna in lepa. Pavlin poklekne. Andrej pride, šepeta. Jaz sem vojak in pišem za pene. Jaz sem Andrej in bom izdan. Kje je Kdo? tvoja sestra? Jaz nimam sestre. Kje je Pavlin? Zakaj? Dopust imam in sem si jo na piko vzel. Prikupice znaš, Komu? vojski. Se po slavnem šnopcu smrdiš. Kaj praviš? Nič. Da smrdim? Na 7 korakov in proti vetru. Jaz nič ne voham. Ali zdaj lahko grem? Moj gospod? Jaz nisem vaš gospod. No, pa kukrček. To sem pa bil. Ti še vojak ne boš. Veš, kaj je to? Denar? Moja plača. Mizar bom. Takšen kot si ti, misli vedno samo na denar. Za take se naj vojskujemo, ti boš še doživel svoj čudež. Kdo bo doživel svoj čudež? Ti, ker te je strah. Jaz se ne bojim. Andoranec se ne boji, ker se vojskuje. Še enkrat reče, strah ti je, Zakaj? ker si žid. Ja, jucem. Ti pa prasec! Kaj? Prasec? Če boš imel ljubezen in boš, če je vojak, vojaško je življenje. Hajt na kozla z lenci suknič ne zijaj kot gospod. Če boš imel ljubezen in boš, če je vojak, vojaško je življenje. Hajt na kozla z lenci suknič ne zijaj kot gospod. Če boš imel ljubezen in boš, če je vojak. Zakaj mi ne daš poljuba? Čujem ga vedno. Premišljujem. Vso noč. Če je res, kaj pravijo. Kaj misliš? Ali imajo prav? Nikar spet ne začni. Mogoče pa imajo le prav. Mogoče imajo prav. Pravijo, da ljudje moje vrste nimajo nobenih čustev. Kdo to pravi? Nekateri. Vsi. Ljudje moje vrste, da so pohodni. Ampak to brez čustva, veš. Poljubi me. Čemu se smeješ? Se moram biti hvaležen. Ne vem, o čem govoriš. O tvojem očetu. Rešil me je. Kaj bi se mu ne hvaležil, če bi mu zapeljal hčer. Smejem se, da ni prav nič smešno, če moraš biti ljudem neprestano hvaležen, da živiš. Ali poznaš vojaka Pajderja? Da. Pa je vrgel oko nate? Vem. Vem. Ali zagotovo veš, da me mučiš? Zakaj me to vedno me sprašuješ? Drugi so veselejši. Drugi. Nate mislim, Andrej. Ves dan, ko si na delu in zdaj, ko si tukaj in sama sva, hočem, da misliš name, Andrej, in ne na druge. Samo name in na naju. In hočem, da si ponosen, Andrej. Ponosen in vesel, ker tebe ljubim. Bolj kako vse druge. Strah me je, če sem ponosen. Razpivam. Dolgočasim te. To niso vraže, o ne. To se zgodi. Da so ljudje, ki so prekleti, da naredi z njimi, kar hočeš. Samo da te pogledajo, že si taka, kakšen pravijo, da si. To je tisto, kar bi hudo.
Vsi imajo to v sebi, noben tega noče imeti. Kam naj to potem gre? V zrak? V zraku je. A tam ne ostane ljubezen. In na kakega človeka to mora biti? Da ga lahko lepega dne zgrabijo. Priznam, jaz nisem kriv. Tista reč 50 funti za mizarski uk, se je to bilo samo zato, ker ga nisem hotel imeti v svoji delavnici. Vedel sem namreč, da bodo same sitnosti. Zakaj ni hotel postati prodajalec? Mislil sem, da je to kako nalašč zanj. Se nihče ni mogel vedeti, da ni živ. Jaz lahko samo to rečem, da sem mu hotel samo dobro. Jaz nisem kriv. Mi za postati ni kar tako. To moraš imeti v krvi. Doraščati moraš z našim lesom. Z andoransko rastovino. To je bukov les. Kaj ne boš ti pravil? Mislil sem, da me sprašujete. Je to tvoj stol? Ne. Je ta stol iz plastike? Ne. Je ta stol iz dobrega lesa? Ne. Ta stol si ti naredil? Ne. Andrej, ta stol je tvoj? Ne. Ta zmatek si ti naredil? Ne. Ta stol je tvoj? Ne. Čigav je ta stol? Vaš pomočnik Feri ga je naredil. Kateri stol je tvoj? Ta je moj stol. To ne mora biti. Lažeš se. In se lažete. Vi. Prižigate piko. Vi. Ja, vi. Zakaj nimam nobenih pravic pred vami? Placem. In zato si mislim, moram biti skromen. Jaz se vas ne bojim. Na mojem stolu stojite in se lažete. Lopovsko. Jaz se vas res ne bojim. Naj storim, kar hočem, zmeraj boste vse obrnili proti meni in zasmehovanje ne bo konca. Razžrlo me bo. Zakaj me zasramujete? Na mojem stolu stojite, vi to natančno veste! Da, Fedri. Da, Mizarjev pomočnik. Priznam, tisti zlomljeni stol je bil moj. Priznam, Andrejev stol je bil 1A. Priznam, saj sem hotel govoriti z njim, ampak se ni dalo več takrat. Priznam, tako simpatični tudi ni bil, ampak nogomet je pa znal igrati. Priznam, malo je tudi sam kriv, drugače ne bi prišlo do tega. Priznam, ni prav, kaj se mu je zgodilo. Priznam, jaz nisem kriv. Človek bi si mislil, če gre k zdravniku, da gre po zdravje. Ali se je po medicino, po tablete. Ne tako v Andoru. Navaden obisk pri andoranskem zdravniku. Ja, in še enkrat. Ja, Bril, še enkrat. Ja, ja, in še enkrat. In tako je šlo naprej, naprej, ponovno naprej, naprej, spet naprej, vedno samo naprej, naprej. In ni bilo še konca. In znova je šlo naprej, naprej, in spet naprej, še vedno naprej, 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 od začetka do konca, od konca do začetka, samo naprej, naprej, in spet naprej, dokler Andrej ni rekel: Andora! Tako je
slišati ime naše predrage domovine, tak da se vsak žid v zemljo odre. Zakaj se ne žid v zemljo odre? Ja, tako sprašuješ ti, prijateljva, ker še nikdar nisi bil po svetu. Ampak jaz žida poznam. Kamorkoli prideš, on že trpi tam. On, ki vse bolje ve. On, ki je samo zanemaril. On, ki vse osvoji, kar je nekoč bilo naše. In ki skromni adoranec, pa lahko pobereš svoje stvari in greš. Ja, tako je. Po vseh deždeljah sveta čepijo, na vseh mestih in uradih lepijo. Na lastni koži sem to izkusil. Človek naše, mi moramo se pa zadovoljiti z našo domovino. Ampak, moš pa vedeti, jaz nimam nič proti židom. Tudi jaz se nič zdravim. In kaj dobiš potem v zahvalo? Nič! Čisto nič! Ta žid samo nas se gleda, drugega pa ne briga. Takšen je žid. Jaz sem jud. Zakaj nas tale cule, tale gospod, ki je postal naš uradni zdravnik, tale patriot, ki ne zna povedati niti enega stavka, ne, brez besed Adona in domovina. Zato ne morem več slišati tih besed, pa tudi ti, Andrej. Ne zgovarjaj jih več, ne trpi tega, si ne razumel. Če bo tale akademik spalirani, enkrat odprl svoj neumen gobec, zdaj bo, ti povem, tako po stopnicah. Jaz se jih ne bojim, pa tudi ti se jih ne bojim. Če bova midva skupaj držala, kako dva moška, kako dva prijatelja, kako oče in sin. Ali te nisem imel zmerom, kako za svojega lastnega sina? Sem te zdaj zapostavljal. Obraz mi povej, če sem. Čakaj. Prosim te za roko tvoje hčere. Molči. Rada se imava. Molči. Ljubim jo. Molči! To je res tako, oče, sem rekel. Rada se imava, sem rekel. Težko je o tem govoriti. Že odkar se otroka govoriva o poroki. V šoli naj je bilo sram, ko so se nam posmehovali, da to ne gre, so rekli, da so brat in sestra. Nekoč so se rodila zastrupiti, ker sva brat in sestra, z volčjimi češnjami. Potem sva se jokala, dokler ni prišla mati, naj jo potolažila in rekla, da sploh nisva brat in sestra. Takrat ne spiva več v isti kamrici, se nisva več otroka. Zakaj ne? Ker ni mogoče, sem žid. Žid, ni mogoče za to. Žid. Vsaka tretja beseda, ne mine na vsaka druga beseda, nikad dneva ne noči brez žida. Žid slišite, kdo smrči, žida vidim, ker sploh ni nobenega žida. Ni kopčije brez žida, ne kletvica brez žida, ne notipa brez žida. Otroci se igrajo žida, brško in obrnem hrbet blebetajo drug za drugim to besedo. Konji jo razgečajo po ulicah. Žid, žid, žid! Kaj je novega? Nič. Kako nič? Lepega dne bom povedal resnico. To človek misli. A laž je pijavka, ki se sava resnico. Saj sem samo rekel, poznam žida. Tega se ne morem znati.
Kaj novega? Lagal sem. Dokler je bil majhen. Moj sin. Zdaj pa je mož in se uče poročiti. Sestro, to je novo. Vem, kaj si mislijo. Celo rešitelj Žida je hčera škola. Vem, da tako mislijo. Ni tako. Kaj je novega? Rekel si samo, da poznam Žida. En šnops. Okej. Kaj za kaj? Zdaj spet grozijo. Kdo? Tisti tam na oni strani. Odkot pa vi to veste? Bere. In kaj? Grozijo. Židi vedno grozijo. Naj grozijo. Kaj pa? Kje bom imel svoj mir? Malo se bo hudo končalo z njim. Z njim in z njegovim sinom. Židom. Potekla kri. Ker je Žid vedno teče kri. Priznam, jaz nisem kriv. Vsi smo bili takrat v zmoti in to seveda lahko samo obžalujemo. Kolikokrat naj to še povem, nisem za zverinstvo in nikoli nisem bil. Bil sem uvadni zdravnik in sem še danes. Sploh pa sem fanta komaj 2-3 videl. Pretepa, do katerega je menda kasneje prišlo, nisem videl. No, že s temu jih seveda obsojam. Lahko rečem samo to, da ni moja krivda. Prvič ne glede na to, da je postalo njegovo vedenje vse bolj in bolj židovsko, čeprav je bil mlad mož menda noranec, prav tak, kakor mi. Nikakor pa ne tajim, da smo tako rekoč vsi podlegli nekemu določenemu razpoloženju, ki je takrat vladalo med nami. Bili so, ne pozabimo tega, razboljivi časi. Kar zadeva mojo osebo, se nikoli nisem udeleževal razverinstev ali kogarkoli nagovarjal k temu. To pač lahko poudarim pred vso javnostjo. Tragična zgodba, brez dvoma. Jaz nisem kriv, da do tega prišlo. Mislim, da govorim v imenu vseh, če ob koncu ponovno povem, da razvoj dogodkov takrat lahko samo obžalujemo. Jaz nisem kriv. Kasilca. Vojak je. Stopi čez Andrija, odpre vrata in smukne v kapljico. Bablin hoče zaubit, vojak ji zamaši usta. Tišina. Bablin! Zdaj je spet tiho zunaj. Bablin! Noč je kakor mleko, kakor modro mleko, kakor vesoljni potop samega mleka. Sedel bom tukaj na tvojem pragu, vsako noč, Bablin, vsako noč. Naj kar pride gor tvoj stari, naj me vidi tu na pragu svoje ščrke. Ne bom se glavil naokrog, kakor prsti posjači. Nič več ne je ukam. Smejem se. Sovražim.
bolj ko so podli do mene, bolj srečnega in varnega se počutim. Sovraštvo kuje načrte. Vsak dan znova sem vesel, da imam svoj načrt, za katerega nihče ne ve. In če hodim preplašen okrog, se pretvarjam. Sovraštvo naredi človeka zvitega, potrpežljivega, ponosnega in trdega. Sovražim njihovo deželo Andora in vse njihove obraze. Enega samega človeka ljubim in to zadostuje. Danes sem zaslužil poldrugi funt, Pavli. Poldrugi funt v enem samem dnevu. Zdaj varčujem. Če bi videli, kako imajo prav, kar naprej preštevam svoj denar. Zdaj imam že 41 funtov, Pavli. 41 funtov. Skupaj bova zapustila to sovražno Andoro, Pavli. Verjemi mi, nekje je en drug svet, ker nama ne pljuvajo obraz. Tja greva. Tja greva. Bodi brez skrbi, tvoja hči je zapahnila vrata. Meni se ima zahvaliti za življenje. Vem, če ti je do tega, ti to lahko rečem vsak dan enkrat, celo dvakrat, enkrat zjutraj, enkrat pa zvečer. Tebi se imam zahvaliti za življenje, tebi se imam zahvaliti za življenje. Ne razumeš me? O Bože, bal sem te. Zaupal sem ti. Mislil sem, da si drugačen. Jaz sem drugačen. Nič tako oni mislijo, da sem. Strgal sem jim šolske knjige. Vem, Kaj viš? strgal si v šolske knjige. Nič ne viš, nič. Lagal sem. Lažem. Skiniši! Si me razvel? Skiniši! Baraba! Rajfu! Se te strem kako... Priznam, jaz nisem kriv. Bil mi je zoper.
Vsi so vedno govorili, da je Žid. Nihče ni mogel vedeti, da ni. Sploh pa sem že danes prepričan, da je bil. Bil je zoper od prvega začetka naprej. Ampak umrl ga jaz nisem. Jaz samo spravil samo svojo službeno dolžnost. Ukaz je ukaz. Kam pa bi prišli, če ne bi me čez pomjevali ukazov? Jaz sem bil vojak. Zakaj se niso zastrupila, ko so bila še otroka? Ne vem. Ostala bom pri tebi, Andrej. Vedno. Bojim se, Barbina. Spet prihaja strah. Ničesar ti ne smejo storiti. Če vedo, da sem v hiši pri tebi, da hišo zažgejo, čakajo na cesti, da bi videli, kako Žid skoči skozi okno. O pameti si, Andrej, strahove vidiš. Moja nevesta si to vidim. Ne. Si večkrat spala z njim. Andrej! Si večkrat spala z njim! Bori! Se bi rad samo vedel, kaj je bilo z vojakom. Ne govoriva o tem. O čem ne torej govoriva to noč, Barbina? O tebi in o meni? O prihodnosti, ki je nimava? O najni ljubezni, ki je ni več? Da si jo izdala? O čem torej? Krivični si, Andrej. Krivični. Blede se ti. Zakaj se niso zastrupila, ko so bila še otroka? Kdo je ta ženska? Špijonka. Odkot? Z one strani. Ta črna je. Kaj hoče od nas? Ne vemo. Ne vemo! Ne vemo. Ne vemo! Ne vemo. Nevarna je. Morda je življenja. Kaj pa ne bo drugega? Lepo kaj je prišla? Ne vemo. Ne vemo! Ne vemo. Ne vemo! Ne vemo. Zakaj je prišla ravno k nam? Ker smo andoranci. Ker smo priljubljeni, ker smo gostoljubni. Ker smo domoljubni. Ker nismo dajalci. Lepo kaj je prišla? Ne vemo. Ne vemo! Ne vemo. Ne vemo! Ne vemo. Meni se je odnezila. Rekla je, da bo ostala samo nekaj up. Lazi se na okrog, kako na Žid. Kdo ste? Gospa. Ti to dobro veš. Nekega dne je prišel k nam na ono stran nek anoranski krčmar. Bil je zelo zgovoren. Vse povsod je hvalil svojo Andoro in nenehno pripovedoval ganljivo zgodbo. Neki anoranski učitelj je naj za časa velikega ubijanja rešil židovskega otroka, ga pripeljal Andoro in ga je imel kot za svojega sina. Zakaj si raztrosil to laž? Ne vem. Rekel si, da je najn sin Bud. No in? Sovražil sem jo, da sem se bala, ko se je rodil najn sin. Bala sem se svojih ljudi. Ko si prišel v Andoro, si rekel, da je ta otrok, ki si ga rešil, židovski otrok. Zakaj? Ker si se tudi ti bal svojih ljudi? Kaj pa, če nočejo slišati resnice? Bi lahko date kaj pit? Z veseljem, gospa. Kaj želite? Kozarec vode. Nič drugega. Se je kaj zgodilo tukaj v Andori? Ste slišali? Sprašuje, če se je kaj zgodilo. In kaj jo odgovorimo? Židaj nam. To se je zgodilo.
bil sin? Rečejo, da sem, rečejo, da nisem. Veš, kdo sem jaz? Senjora, gospa. Prišla sem, da ti povem resnico. Resnica bo sodila vse te anovance, Andrej. A ti si edini tukaj, ki se mi ni prilagati resnice. Jaz se ničesa ne bojim. Ko sem bila v tvojih letih, sem mislila, da imam pred sabo vso življenje. Prav tako kot ti. Srečavaš se, zaljubiš se, ločiš se. In spet se srečavaš, zaljubiš in ponovno se ločiš. Takšno je življenje. Ko si mlad, nimaš občutka ne za čas, ne za spremembe. Gledo zrcalo, 20 let minilo. Srečala sem tvojega očeta. Hotela sva biti drugačna, hotela sva osvajati svet. Nisem hotela biti takšna, kot si ostali. Tale najem skupni svet ni tale dolgo. Ko sva odkrila, da sva strah, ki sva ga imela, samo zamolčala, pa se začela sovražiti. In to je sedaj resnica. Edina. Jaz sem tvoja mati in učitelj. Tvoj oče. Ti nisi bil nikoli žid. To je resnica. Že spet ena resnica. Koliko resnic pa imate? Koliko imaš ti, oče? A misliš, da lažem? Jaz se čutim. Kaj čutiš? Če sem ali če nisem bil. Že ko sem bil otrok, so mi rekli, da sem drugačen. In pazil sem, če je res tako. Povedali so mi, kako se mora človek moje vrste obnašati, kako se ne bere, kaj ne govori, kako se tiho in neopazno giblje, kaj ne misli. Mislil sem, Da imajo prav, ker so večji, močnejši odrasli. In mislil sem, da ravnajo odgovorno. Bodo že vedeli, kaj delajo, sem mislil. Stal sem pod ogledalom in gledal, če vidim svojo drugačnost, če se mi razodeva. Čakal sem, da bi jo videl. Zdaj vem, začel sem se vesti tako, kako so oni rekli, da sem. Kako so želeli, da sem. pravi žid! Rekli so, da nimam ne duše. Ne srca, ne občutkov. Samo strah, da imam. In pazil sem, če je res tako. Če je res... Da nimam ne duše, ne srca. Ni tako, strah imam, da, pa ne zato, ker se strah odpetneš, ne. Ampak ker so mi pljuvali obraz, suvali škovni vame, ker so rekli, Da ne občutim, kako oni, ker nimam ne domovine, ne očeta, ne matere. nimam ničesa. Kaj ne meni njihova domovina? Nočem imeti ne očeta, ne matere. Ne sestre, ne neveste. Moje zaupanje v vas. Me je zapustilo. Dan za dnem. Metal sem svoje ime v zrak kakor čepico. Ki ni bila od nikoga, samo moja. In nazaj pade kamen in ubija. Prestrašim se, če upam. Če ljubim. Prestrašim se, če nisem žalosten. Padel bom. Ker me hočete mrtvega. Ni milosti. Ni milosti. Milost je samo večna govorica. Sonce danes zeleno sijo v drevesih. Po mene pridejo. Obsodili me bodo. Ubili me bodo. Jaz nisem vaš žid. Jaz sem Andrej. Jaz sem Jud. Jaz sem Andrej, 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 jaz sem. Kaj je novega? Senjora je mrtva. Kako? Kamen, Kdo? naš žid Andrej, krčmat ga je videl. Andrej ni bil do kamna. Vi ste priča. Priznam, jaz nisem kriv. Nikakor ni dokazano, kdo je bil ta kamenu senjora takrat. Jaz osebno ob tisti uri nisem bil na trgu.
Jaz nikoga nočem obdolžiti. Jaz nisem najvišji sodnik. Glede tistega fanta pa, seveda se ga spominjam. Rad se je sukal okoli avtomata s ploščami in vedno je zaigral na pitnino. In ko so prišli pon vojaki, se mi je smilil. Kaj so naredili vojaki z njim, potem ko so ga odvlekli? Ne vem. Samo njegov krik smo slišali. Včasih je treba tudi kaj pozabiti. Just